Ker je ljudi v denarni stiski vse več, humanitarne organizacije žal ne morejo pomagati vsem, ki prosijo za prepotrebno pomoč. Zaradi pomankanja donatorjev morajo pomoč odreči tudi mnogim socialno ogroženim otrokom. Nadškofijska Karitas Maribor, ki šolarjem iz socialno šibkih družin med drugim plačuje tudi šolsko kosilo, bo letos lahko topli obrok omogočila le 50 učencem. Lani je kosilo po njihovi zaslugi imelo 87 otrok. Akcija Več luči, več upanja, v kateri Nadškofijska Karitas zbira denar za otroke, je letos privabila malo donatorjev. Zbrali so 14.000 evrov, kar je 8.000 manj kot lani. S tem zneskom bodo šolarjem plačevali šolsko kosilo, šolo v naravi ali kakšno drugo dejavnost. Nažalost, res bomo najbrž mogli zmanjšati število tistim, ki bomo lahko pomagali. Ocenjujem, da bo 50 tistih otrok, ki bomo lahko pomagali. Tudi sicer finančno na Karitasu težko pomagajo, zgolj s plačilom kakšne položnice za elektriko, ogrevanje. So se pa povečale donacije v materialu, to se pravi v hrani, oblačilih in pa tudi ozimnici. Tukaj je zelo pomembno, da smo v letu 2010 zbrali 17 ton ozimnice, letos zbrali in razdelili kar 24 ton. Vsak, ki v stiski potrka pri njih, dobi hrano. Preko 30.000 ljudi je preživelo s pomočjo interventnih paketov z najosnovnejšimi živili. Pogosto so ljudem lahko dali dobesedno vsaj vsakdanji kruh. 9 ton različnih pekovskih izdelkov jim je podarilo žito. In nam je zelo prav prišlo takrat, ko smo potrebovali največ, ko so prihajali k nam ljudje v večjem številu zaradi stečajev. Ljudem bi dali še več, če bi imeli. Zato poziv Mariborskega Karitasa, da si pomagamo med seboj tudi letos, ko naj bi bilo ljudi v stiski še več. V teh dneh so se temperature tudi pri nas spustile globoko pod ledišče. Še posebej hudo je v zimskih mesecih brezdomcem. Številni so na srečo našli prostor v zavetiščih. Obiskali smo mariborske brezdomce in preverili, kako preživljajo te mrzle dneve. To je Franc Lubej. V zavetišču za brezdomce prebiva že več kot 6 let. To je postal njegov dom. Tudi v mrzlih mesecih mu je lepo. Nimo dolg čas, s prijatelji se dobro razume. Rad odigra tudi kakšno partijo kart. Imamo toplo, pod streho smo. Potem vse, kar se treba urediti, naš šef to uredi vse. A ni bilo vedno tako. Na ulici je preživel skoraj 3 leta. Tudi v mrzlih dneh je bil prepuščen samem sebi. Še danes se spominja mrzle noči, ki jo je prebil na železniški postaji. Na WC-ju, na kolodvoru, na železniški postaji. Malo že bilo, ne. Saj smo imeli 3 bunde, pa kljub temu. Da bi bilo takšnih primerov čim manj, skrbijo v zavetišču za brezdomce, kjer je v teh dneh vseh 24 postelj zasedenih. Težko je, ko moram človeka v stiski zavrniti, razlaga vodja zavetišča. Danas ravno smo imeli en klic, pač gospod prosi, če je prosto mesto, da bi prišel. Nažalost smo ga morali zavrniti. Ampak bi potrebovali po moji prosti oceni nekako 6 do 8 postelji. S prostorsko stisko se spopadajo tudi pri Nadškofijski Karitas, kjer imajo 40 prenočišč. Lani so našteli kar 5000 nočitev. Smo jim dali tudi posebej bunde in pa čevlje in pa tudi določene oblačila, tako da smo jih opremili za ta mraz zdaj. V hladnih dneh je nabito polna tudi ljudska kuhinja, kjer vsak dan pripravijo 150 kosil.